smo na Kidlo portalu, na terasi s pogledom na center Maribora. Sem Žiga Pavlović, interakcijski dizajner in kreativni vodja Kibla to Lab. Kibla to Lab je laboratorij za raziskovanje umetnosti in kulturi, del mreže MCRUK. Mrežo centrov raziskovalnih umetnosti in kulture spadajo Kulturno izobraževalno društvo Kibla, Kulturno izobraževalno društvo Pina in Delovski dom Trbovlje. Trenutno se fokusiramo na digitalizacijo kulturne dediščine. V ta namen smo pridobili tudi laserski skener, s katerim lahko zelo hitro digitaliziramo dediščino v naravi, objekte, predmete in jih pretvorimo v 3D modele ter tako prikažemo tudi s pomočjo virtualne resničnosti. V okviru projekta Nevidna mesta skeniramo področja, ki so težko dostopna javnosti. Eno teh primerov so rovi Tezno pod industrijsko cono, ki so dostopni samo preko stopnic 15 metrov pod površjem. Tudi zelo temno od spodaj, ampak smo ugotovili, da se z skenerjem da posneti. Skener odlično deluje tudi v temi, saj zaznava intenziteto odboja laserskih žarkov. Dobimo ven zelo natančno obliko teh rovov. Planiramo pol v kratkem narediti obširno akcijo skeniranja, tako da dobimo res podroben 3D model, ki ga lahko potem predelamo, naredimo, polepšamo teksture in postavimo na ogled v virtualni resničnosti ali na spletni strani. Tako da bo to dostopno javnosti, tudi neke vrste kot predogled, ker na ta način se mogoče ljudje lahko pripričajo, kako obširne so te zadeve, ki so skrite pod mestom Maribor. Maribor je Kiblo seveda že od nekdaj eden izmed redkih centrov v Sloveniji, ki se je zavedal vse te problematike že pred veliko let, ki rečemo humanizacija tehnologije. Nahajamo se v prostorih Kibla to Lab, kjer imamo veliko prostora za ustvarjalnost, veliko prostora za tehnično ustvarjanje, umetniška dela. Tu se dogaja tudi obdelava naših podatkov od skenerja, kjer obdelujemo skene v 3D modele. Prostora imamo za več postavitev VR postaj in pa več delovnih miz za skupine, ki prihajajo, tako da lahko skupno delajo na svojih projektih. Trenutno imamo postavljeno bolj dve VR postavitvi, imamo dve postaji Vive Pro za prikaz dela v virtualni resničnosti in pa tudi za preizkušanje novih izkušenj, ki jih ustvarjamo. En od projektov, umetniški projekt, ki ga ustvarjamo skupaj z umetnico Valerie Wolfgang in sicer na temo raziskovanja intime v virtualnem okolju. In v ta namen smo sestavila Leap Motion North Star očala, 3D stiskana, ker izhajajo iz open source načrtov. Vsebuje dva senzorja, en za prepoznavo rok, drugi za prepoznavo pozicije v prostoru. Vsebuje tudi dva ekrana, ki pri tem projecirata digitalno sliko v oči. Namenjena so prikazovanju mešane realnosti, ker skozi njih lahko pač vidimo realni prostor, ampak na dveh ekranih zadaj se pa potem še dodatno projicirani digitalne vsebine.